Evo, gremo še eno vojaško afero. Zdaj mi je užgal, zakaj je bil tale McCain pri nas, ne? Predsednik Pahor in senator McCain poudarjajo zavezanost nadaljnjemu odličnemu sodelovanju med državama. A, bejš, bejš. Zdaj pa poglejmo. Tlele imamo program vaj za vojaških vaj za leto 2017, ne? Ključni vaj v 2017 je jadranski udar v Sloveniji med 4. in 10. junijem in Saber Guardian med 11. in 21. julijem v Romuniji, Bolgariji, na Madžarskem, Sloveniji in Gruziji. A daj nehi! A sam to! Kaj pa so pa te vaje? A? Kaj pa tale vaja? Kozjansko? A vi veste, da so prišli ameriški vojaki 11. septembra 100 komadov na Bohinjsko Belo? In da je potem dež padal do 25. septembra. Samo 21. septembra je bil sonce vmes. Ja? Poplave so bile, lej. Arso je svaril 18. september. A je svaril? No? 19. september. Na Kozjanskem ogromno dela za gasilce, poleg težav z vodo in vetrom še plazenje tal. Ha? Na Hrvaškem so bile poplave. S Calika par norcih 14 dni smo mi podpise zbirali za Šiškota, ne? Gremo naprej. Vaje elektronsko motine Rammstein Guard. Zakaj pa tega ni? Bilo v letnem programu. 29. V ponedeljek 18. septembra se je v Republiki Sloveniji začela 5-dnevna mednarodna vojaška vaja elektronskega bojevanja. A bejš, bejš, elektronsko bojevanje, ja, protkom ple. Ne? A oni vreme delajo, fantje. Namen vaje je urjenje enot v prepoznavanju elektronskih motenj, zmanjšanju njihovega vpliva ter delovanju v pogojih elektronskega motenja radarjev, komunikacijskih sredstev ter sistemov poveljevanja in kontrole. Gremo naprej. Kozjansko. Mednarodna vojaška vaja elektronskega bojevanja. A bejš, bejš. A njega srat. Ha? Zakaj pa tega ni v letnem poročilu? A to sta se z McCainom zmenila? Do te vreme delali, kamo mi podpise zbirali? Kaj? A to? Ja, super. O, je bela cista. Rammstein Guard je potekala vaja. Kdaj? 21.9. pa 22.9. tuče. Tle jih ni noter, ne, na RTV jih ni za najdet, ne. Najava? No, od 7. do 10. so tudi nekaj imeli na vaje. Zdaj gremo pa nazaj pogled. Kva vam še povem? Tole. Tole. Tole, lej. Tole, Saber Guardian so imeli pa konc vaje, veš daj. Poglej. 18.8. Ne? 15. avgusta so se z mednarodne vojaške vaje Saber Guardian vrnili še zadnji udeleženci vaje, ki je združevala 18 ločenih vaj v 7 državah. Dajte vi meni povedati, kaj pa je potekal med 18. pa 22. septembrom v Sloveniji, če je tale vaja že konec, je bilo 15. avgusta. Ha? A Pahor zlorablja slovensko vojsko za politične namene? A za vreme dela, kaj? A se bo zjasnil, kaj dela? Ha? A še rabite kakšne dokaze? A še rabite kakšne dokaze? Bučarjeve skupščine v začetku leta 1991 pisarno. Jej, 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 Pahor, Pahor. Tole se pa na dobro